mesecu februarju sejemo tudi za sadike plodov. Med prvimi plodov, ki mi zagotovo sejemo papriko, jajčevec, nekoliko kasneje pa tudi za sadike paradižnika. Pri setvi seveda potrebujemo setvenico, lahko sejemo kultipak ali pa tudi setvene plošče. V setvenico najprej seveda damo substrat, ga poravnamo, lahko potlačimo, zniveliramo, potem pa pričnemo setvijo, kot smo rekli, najprej pričnemo setvijo paprike. Papriko sejemo že od polovice februarja naprej, pa bom rekel tam do začetka marca. Kar se tiče primerjave paprike, jajčevca in paradižnika, ne povem, da paprika klije nekoliko dlje časa, rabi za klitje tistih 25 stopinj, ravno tako kot paradižnik. Če pa temu ni tako, tisti, ki ste oblečeni bolj kratke rokave, tako kot jaz, vam bo paprika nekoliko hitreje sklila, zato ker je v prostoru bolj toplo, tam, kjer pa ste bolj varčni z ogrevanjem, pa bo paprika kalila nekoliko dlje časa. Najbolje, da jo posejemo kar v setvenico, kajti, ko bo razvila prva klična lista in jih postavila v vodoravni položaj, takrat bomo začeli s pikiranjem. In vse sadike, se pravi papriko, jajčec in paradižnik, presadili v take lončke. Lončki so lahko v velikosti 10 cm, tudi nekoliko večje, na ta način pa bodo tvorili zelo lep koreninski sistem, ki se bo dobro razvil tam do polovice maja, ko bomo sadike tudi presadili v vrt. Tako, paprika je posejena, seme paprike je posejano, pomagamo lahko si lahko kar s priročnim takim orodjem, seme nekoliko potisnemo v substrat, ne pregloboko, tako slabega pol centimetra, samo toliko, da je v zemlji. In ko je vse končano, lahko pomagamo kar takole, ne lahko pritisnemo, tako da seme dobi boljši stik s podlago. In kar nam še preostane, je samo to, da setvenico dobro navlažimo, da bo seme dobro kalilo, se pravi paprike, jajčevca in paradižnika, je najbolje, da ga postavimo kar na okensko polico in to nad radiator. Nad radiator najprej postavimo mogoče kakšno odejo ali pa tudi stiropor, tako bomo sadikam do klitja zagotovili tistih optimalnih 25 stopinj Celzija. Kasneje pa vse skupaj ob razvoju prvih listov premaknemo na samo okensko polico in na ta način se bo paradižnik, paprika in jajčevec kar dobro razvijal. Škarje in platno pri vzgoji sadik imamo sami. Če so sadike rade prevzdolžene, nekoliko znižamo temperaturo v kasnejših obdobjih, pa tudi osvetlitev je pomembna, zato da je dobro, da so te sadike čim bliže svetlobnemu viru, se pravi okno, in na ta način, če ujamemo tisti optimalni termin setve, za papriko je lahko tam tudi od sredine do konca februarja, za paradižnik pa tam od konca februarja, pa tam vse do sredine marca. Seveda pa setvo prilagodimo tudi geografskem področju v Sloveniji, tisti v višjih predeljih začnejo nekoliko kasneje. V srednja Slovenija je okvirni termin za setev bil že podan, primorci pa vse skupaj prihitevajo včasih tudi za 3 tedne ali pa tudi več.